Pozdravljeni, cenjeni trgovalci, v novem tednu trgovanja. Danes bomo pogledali najpogostejše tehnične vzorce, in sicer na evro-dolar grafu, na dnevnem grafu. Kot vidimo, tukaj je prišlo do preboja podpornega nivoja zaradi vsesplošnega padajočega trenda, do katerega je privedlo zaradi komentarjev guvernerke ameriške centralne banke, da pričakujejo zviševanje obrestne mere, temeljne obrestne mere v prihodnjem letu 2015, kar je privedlo do padca evra oziroma do porasti dolarja. Prišlo je do preboja podpornega nivoja na 1,37,04. Cena se je za kratek čas nahajala pod tem podpornim nivojem, na kar se je odbila nazaj. Trenutno se giblje malo nad tem podpornim nivojem. Pričakovano pa je, da če se trend nadaljuje in če se cena ohrani pod podpornim nivojem 3,707, da se bo gibala proti naslednjemu podpornemu nivoju 3,480. V primeru, da se situacija v Evropi ne izboljša, v tem primeru, če se situacija v Evropi izboljša, lahko pričakujemo gibanje valutnega para med mejo 3,842 in 3,704 oziroma eno podporno točko, podporni nivo više, 3,935. In kot smo že rekli, 3,707. Najlepša hvala, se vidimo na naslednjem delu.